dan. Danes so z vami Maja in Aleks. Danes imamo prav posebno novico. Mojstru Mihu so po noči udrli v hlev in ukradli konje. Pozdravljeni, oglašam se iz Trina. Zdaj bom poprašal nekaj mimo odločih, kaj so videli. Pozdravljeni, kaj ste videli? Ko sem šel iz nogomete, sem videl dim. Ko sem gledal skozi okno, sem videl, da hlev gori. Ko sem šel na sprehod, sem videl, da hlev gori. Hvala za vse odgovore. Zdaj pa vračam besedo nazaj v studio. In sedaj bo Maša, ki je na ranču Maurca intervjujala Žano in Lino. Pozdravljeni, z mano sta Žana in Lina. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Povejte mi, kaj se je zgodilo? Zgodilo se je to, da nama je danes jutraj najin sosed povedal, da na najinem ranču gori. Ali veste, kje se je ogenj zaletil? Ja, ogenj se je zaletil v hlevu. Ali se vam odazdeva, da je krivec za požar? Ne veva še. Ali so konji preživeli požar? Ne veva, ker so pobegnili. Ali so vsi konji pobegnili? Dva so nam ukradli, ostali so pa pobegnili. Kako bodo ukrepali sedaj? Sedaj bomo poklicali policijo in detektiva, da ujamejo vse konje in najdejo storilca. Hvala za vajne odgovore. Nasvidenje. Nasvidenje. Danes imamo tukaj prav posebnega gosta. Prišel je mojster Miha. Kaj se v resnici zgodilo? Udrli so v hlev, ki je bil dobro zavarovan. Najbrž skozi glavni vhod s pomočjo žice ali pa kakšne podobne reči so udrli skozi ključavnico in prišli noter. Kdo mislite, da je udrl v hlev in ukradel konje? Najbrž so bili kakšni profesionalni roparji ali osebe, ki se spoznajo na tamkajšnje varovanje oziroma ključavnice. Kaj boste naredili, ko boste našli krivca? Še ne vemo, ker ocena škode in teh stvari še ni popolna. Kakšni so vaši občutki? Nekako sem osupel, ker jim je uspelo sploh priti skozi vrata. Sledijo oglasi. Dobar dan, pozdravljeni v našem studiju. Danes so gosti iz na TV oddaji Jožef in ostali. Kaj ste počeli včeraj? Včeraj smo se spoznavali, igrali, slikali stvari iz stavbe, tlupe. Se učili pač. Mislim, kako moramo dostati telefon ali pa fotoaparat, ko slikamo. Pa slikali smo. In igrali. Kako pa je pravilno fotografiranje? Fotografiranje je pravilno, da fotoaparat drži za spodaj in pri strani. Tako v bistvu. Ja. A vam je všeč novinarska služba? Ja. Meni je zelo všeč in mislim, da tudi ostalim. Ja, prav imaš. Prav imaš. Ama ti, te je še kakšno pričakovanje za ta teden? Ja, imamo najbrž. Pač jaz osebno imam za druge, ne vem. Najlepša hvala za vse odgovore, lep dan še naprej. Enako. Enako. Se vidimo po oglasih. Dobrodošli v oddaji novinarji. Danes imamo Aleksa, Oskarja in Adama pa Vitjana. Kam bi vi šli, če bi lahko kamorkoli šli? Mam. Kaj? Mam. Ja. Jaz bi šel, ne vem, v Pariz, mi je zelo pač tako lep. Ampak kaj bi tam počel?
ne vem, odvisno, lahko bi... Vse možno, ne vem, pač... Lahko bi se pelil s kolesom, lahko bi... Vse možno, to je zelo lepo mesto. Ja. Ok. Zdaj pa ti povej, kam bi pa ti šel? Legoland. Ne, ampak jaz mislim mesto. Ja. Berlin. Kaj bi pa počel v Berlinu? Ne vem. Tukaj bi lahko šel v Gardaland, pa še lik stvari šel v kak muzej. Kaj jih ima veliko pa še kaj drugo. Ok. Kam bi pa ti šel, Oskar? Jaz bi šel pa v Benetke. Bi šel se pelati z ladico po mestu, pa šel v razne trgovine, pa vse živo. Kam bi pa ti šel? Jaz bi šel pa v New York. Kaj pa počel v New Yorku? Lepo. Gledal, kip svobode, pa počel veliko stvari. Ok, to je bilo za današnjo oddajo vse in nasvidenje. Več bomo povedali po oglasih. Živjo spet v oddaji Jaz novinar. Danes imamo kot goste Uroha, Mašo in Danico. Za vas imam nekaj vprašanj. Kaj bi rad počeli še v tem tednu na Jaz novinar? Koga? Sprašuješ. Vas ti. Kakšne so vaše želje v tem tednu še? Za mene? Da postavimo svojo oddajo. Okej. Okay. Jaz tudi. Da slikamo s fotoaparatom. V redu. Ali se zabavate? Ja. Ja. A ste spoznali kakšne nove prijatelje? Ja. Ja. Koga pa? Mašo. Jaz sem Adama, pa Nika, pa Davida, ki ga danes ni, pa... Ali igrate kakšen inštrument? Ne. Ne. V redu. To je bilo za danes vse. Upam, da ste uživali. Se vidimo prihodnič. Nekaj oglasov in potem se že spet vidimo. Pozdravljeni, Živjo, pozdravljeni gledalci. Danes se bom predstavila Žano, Laro, Milo in Mašo. Kakšen se ti je zdel današnji dan? Meni se je zdel v redu. Meni tudi. Meni isto. Meni isto. Kakšna se vam je zdela hrana? Dobro. Dobra. Super. Kako se počutiš v varstvu? V redu. V redu. Lepo. V redu. Vel dober. Adio. Dio. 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 Sledijo kratki oglasi. Lepo pozdravljeni, z vami sva Danica in Maša. Danes popoldne bo v Ljubljani 20 stopinj Celzija, na Primorskem bo močno pihalo in bo 15 stopinj Celzija, na Dolenjskem bo delno oblačno ter 19 stopinj Celzija. V Ljubljani bo čez vikend pretežno jasno in bodo 25 stopinj Celzija, na mori bo pihala tramontana in bo 18 stopinj Celzija, veliko dežja pa se obeta na Dolenjskem
ker bo okoli 15 stopinj Celzija. Hvala za pozornost. Nasvidenje. Hvala, da ste nas gledali. Lep dan še naprej. Dio!